Promenada naj bi bila obnovljena skladno s prvotno zasnovo, ki sega v leto 1871. Nekoliko starejša zasnova pa naj ne bi ogrozila modernizacije objekta. Prilagodila se bo potrebam današnjega časa, komunalne infrastrukture in tako dalje. Sicer pa obnova ne bo pretirano vplivala na že obstoječ videz promenade, ki je razdeljena na stari del od Maistrove ulice do Prvih stopnic in novi del, ki sega od stopnišča do arkad Prvega ribnika. Pri obnovi je treba upoštevati tudi smernice še živečega avtorja novega dela promenade in Zavod za varstvo kulturne dediščine, ki marsikdaj oteži obnovo starejših objektov. Posebnih težav ni bilo, tu so tekla sprotna usklajevanja pri izdelavi samega projekta za izvedbo in tudi soglasje je bilo pridobljeno. Obnova bo glede na načrte omogočila tudi boljši dostop in mobilnost invalidov. Popravile se bodo vse te spustne klančine, dodale po potrebi ob vstopu na promenado tudi taktilne oznake. Kakšnih drugih posebnih prilagoditev pa se tudi ravno iz naslova avtorskih pravic ne bomo posluževali. Usklajevanja so potekale tudi z slepimi in slabovidnimi, ker se bodo pa na klopeh tudi določene tablice z Brailleovo pisavo izpisale, to se pravi na klopeh ob promenadi. Promenada že nekaj let služi tudi kot prireditveni prostor raznih kulturnih prireditev, pri katerih izstopata predvsem Art Camp kot del festivala Lent in Operna noč, ki na promenado privabi več tisoč obiskovalcev. Trenutna infrastruktura pa takšne dogodke komaj dohaja. Kar zadeva komunalno infrastrukturo, se bo dodatno vgradila odjemna mesta za elektriko in vodovod, ki so bila speljana po drevesih in tudi po tleh. Skratka, neprimerno za tudi zagotavljanje neke varne prehodnosti javne površine. Tako da to je tisti največja sprememba infrastrukture. Položila se bo tudi kanalizacija za možnost postavitve Wi-Fija na območju promenade. Glede na to, da se bo opravljala zemeljska dela in je pač smiselno, da se tudi to vključi. Mestni park je poln različne hortikulture, predvsem visokih dreves. Pred nekaj dnevi je narava vnovič pokazala zobe in našo majhnost, ko je orkanski veter v parku podrl kar 10 dreves, nekaj ob promenadi, nekaj pa celo v bližini otroškega igrišča. Podrta drevesa na srečo niso nikogar poškodovala. Prenova promenade sicer predvideva zgolj posege v utrjene površine, čeprav smo en vložek že pridobili državnih sredstev iz naslova žledoloma. Kasneje nadalje pa, vkolikor se bodo pokazali kakšni projekti, bomo pridobivali sredstva vsekakor za obnovo drevesnih sestojev, drugače pa iz proračunskih virov. Človeški vpliv na okolje je tudi svetlobno onesnaževanje nočnega neba večjih mestnih središč. Še posebej so problematična svetila usmerjena v nebo. Prav takšna so ob celotni promenadi mestnega parka. Tudi to je del obnove. Skladno želimo, sama razsvetljava se kot taka ne bo zamenjala, izključno bi prilagodili svetilne lampe, da bi bile skladne z uredbo o svetlobnem onesnaževanju. Tako da tukaj še tečejo manjši dogovori z zavodi, tudi kakšna sama oblika ali te buče prilagoditi pač uredbi ali jih zamenjati, tako da tukaj še zadeva v fazi usklajevanja. Sicer pa je vrednost celotnega projekta slabih 900 tisoč evrov, od katerih bo občina v letu 2018 zagotovila slabih 190 tisočakov. Preostanek obnove pa se bo izvedel leto kasneje, ko občina predvideva največji obseg gradbenih del. Pridobivala bo še evropska in državna finančna sredstva, saj je delež občine zgolj 20%. Razpis za izvajalca gradbenih del občina načrtuje v prvi polovici leta 2018.